hvala za besedo. Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani gosti, spoštovani predsedujoči, podžupan gospod Albert Skrjani, tudi v mojem imenu lepo pozdravljam na današnji izredni seji občinskega sveta mestne občine Koper. Danes je na dnevnem redu za občino, predvsem pa za naše občane oziroma občanke in občane, izredno pomembna tema, saj je koprsko pristanišče še kako vpeto v naš vsakdan. A danes to ni prva seja o temah povezanih s tem gospodarskim subjektom in našo občino. In ko sem preletel zapisnike in pisanja ter svoje besede izrečene v minulih letih, sem se odločil, da danes uporabim nekatere izseke iz januarja leta 2011, ko smo se s tedanjo vladajočo garnituro bili primorani boriti za Luko Koper in njen normalen razvoj. Ti še danes trdno stojijo na tej isti strani. Zgodovina koprskega pristanišča pripoveduje, da je pristanišče nastalo iz trme in volje peščice zanesenjakov brez politične podpore pri takratnih jugoslovanskih oblasteh. Tudi za zgraditev železnice do Kopra, tako življenjsko potrebne za pristanišče, takrat ni bilo posluha in jo je moralo podjetje Luka Koper v začetku samo financirati. Je pa imelo pristanišče vse skozi podporo prebivalcev, zlasti mestnega jedra, saj so ga pravzaprav zgradili v samem starem mestu Kopra. S pristaniščem pa so živeli tudi prebivalci okoliških krajevnih skupnosti, saj je marsikdo delal naše upravo pristanišču, torej so pristanišče v resnici zgradili prebivalci vse slovenske Istre. Skozi desetletja je pristanišče raslo, tudi iz morja pridobivalo površine za svoje delovanje ter se širilo. Z razvojem se je pristanišče in z njim povezane dejavnosti širilo na območje tako imenovane Ankaranske bonifike. Že z dolgoročnim prostorskim planom iz leta 1986 je bil razvoju mesta Koper namenjen velik del tega območja, z novim državnim prostorskim načrtom pa je za razvoj gospodarskih dejavnosti namenjenih še več teh površin. Gre za območje, ki se je v preteklih letih z vlaganjem mestne občine Koper razvilo praktično iz nič in danes predstavlja razvojni gospodarski potencial za enovito mestno občino Koper. Danes se lahko koprsko pristanišče brez sramu primerja s sosednjimi pristanišči, predvsem s tržaškim. To je sicer veliko več od koprskega, predvsem zaradi rafinerije. Pri drugih blagovnih skupinah, predvsem pri enem najprestižnejših tovorov kontejnerjih, pa je pri poslovnih partnerjih prevladala koprska zanesljivost, prilagodljivost in odzivnost. Luka Koper DD, ki upravlja pristanišče, je šele leta 2008 z državo podpisala koncesijsko pogodbo, na katero so čakali od lastninskega preoblikovanja družbe v letu 1996. Morebitna delitev mestne občine Koper, tudi odnos države do lokalne skupnosti in zaposlenih, postavlja pod vprašaj razvoj pristanišča in hkrati pomen tudi vprašanja smiselnosti izgradnja drugega tira, vprašanje smiselnosti poteka 5. vseevropskega koridorja po naši državi, vprašanje potrebe naše države po dostopu na odprto morje. To smo govorili tedaj, leta 2011. Danes smo pred isto dilemo. Luka Koper namreč vsekakor ni le zadeva mestne občine Koper, ampak je interes Slovenije in to ne zgolj zaradi tega, ker je edino slovensko okno v svet, pač pa je Luka Koper generator razvoja slovenskega gospodarstva in države Slovenije, ki se mora zavedati svojega strateškega položaja in prednosti, ki jih v tem trenutku še ima, navkljub nenehnim prizadevanjem nekaterih sosednjih držav, da temu ne bi bilo več tako. Če upoštevamo le dejstvo, da Hrvaška načrtuje sodobno železniško povezavo med Reko in Budimpešto, smo lahko resno oziroma zelo resno zaskrbljeni. Reka je bila tradicionalno najpomembnejše pristanišče Madžarske, vendar je ta primat v zadnjih 20 letih prevzela Luka Koper. Ali nam je tudi to zares odveč? Na drugi strani, v Trstu, so še bolj veliko potezni. Tržaška pristaniška uprava je decembra 2010 sprejela regulacijski plan, ki daje zeleno luč načrtovanim naložbam. Na 5. in 6. pomolu načrtujejo sodoben večnamenski terminal. 7. pomol, ki je namenjen pretovoru kontejnerjem, bodo podaljšali za 800 metrov in podvojili letno zmogljivost na več kot milijon tev. Kontejnerskemu prometu bo namenjen tudi novi 8. pomol. Širitev kapacitet planirajo tudi na področju RORO prometa.
Predstavili so tudi projekt, ki predvideva povezovanje tržaškega in tržiškega pristanišča v logistično platformo za 2,5 milijona tev, zgraditev sodobnega železniškega tira in tretjega avtocestnega pasu. Brez soglasja lokalne skupnosti, brez potrebnih naložb, bomo bili po vsej verjetnosti lahko priča propadu pristanišča in bi utegnili postati nekonkurenčni, največji svetovni ladjarji bi obšli Koper, lastniki blaga pa bi izbrali večja, sodobnejša in bolj učinkovita morska vrata. Kaj bi to pomenilo za skupino Luka Koper, ki zaposluje okoli 1100 ljudi, direktno, neposredno, si ni težko predstavljati. Kaj bi to pomenilo za gospodarstvo slovenske Istre, kjer je od pristanišča odvisnih še vsaj 3000 delovnih mest? Kaj bi to pomenilo za slovensko gospodarstvo, ki je bogatejše za vsaj 1 evro, ob vsakem evru zaslužka v pristaniške dejavnosti? Kaj bi to pomenilo za državo Slovenijo? Razvoj koprskega pristanišča je vsekako strateški nacionalni interes prve vrste. Če temu ni tako, bi se država Slovenija zavestno odrekla izredno pomembni gospodarski panogi. Pristanišče morda ni najbolj donosna gospodarska panoga, vendar Slovenija nima veliko naravnih virov, na katere lahko opre svoj razvoj. Ta gospodarska panoga naj bi predstavljala enega paradnih konja slovenskega gospodarstva in v tem so si edini vsi. Geografski položaj naše države na sečišču dveh najpomembnejših evropskih koridorjev prav kliče po razvoju logistike in pristanišče je zagotovo najbolj perspektiven člen te verige. Bomo potem takem zavestno zavrli zgodovinsko priložnost za umestitev koprskega pristanišča na svetovni zemljevid samo zaradi parcialnih interesov? Ne moremo in si tudi za nobeno ceno ne smemo privoščiti, da bi se odpovedali tako pomembni gospodarski panogi kot je logistika. Pod vprašanjem je razvoj države, pod vprašanjem je nacionalni interes. Kot rečeno na začetku, so bili to izseki moje razprave na tem občinskem svetu januarja leta 2011, ki v celoti veljajo tudi za situacijo in odnos mestne občine Koper do Luke Koper še danes. Le da je danes ta zadeva začinjena z vikom in krikom zaradi imenovanja novega predsednika uprave Luke Koper, Gašperja Mišiča. Vik in krik so zagnali ob imenovanju Mišiča, pa vendarle ali je njegovo imenovanje resnično toliko različno od minulih imenovanj? Naj preberem sporočilo dolgoletne sodelavke predsednika uprav, spoštovane gospe Sonje Poljšak, ki je želela prisostovati današnji seji. Zapisala je: žal sem v Ljubljani in opravičujem mojo udeležbo. Vsekakor pa soglašam k podpori mestne občine Koper in k prizadevanju, da se upoštevajo zahteve MOK k odločitvam vlade. Sprašujem se, zakaj se vlada in mediji toliko čudijo k imenovanju predsednika uprave Luka Koper? Sprašujem se, zakaj se niso tako trudili tudi pri prejšnjih imenovanjih v Luki Koper, naprimer Časarja, Veselka, Jamnika, Branka, Mihe Kozinca, Olge Franca in drugih vladajočih koalicij. Ne nazadnje je bil gospod Korlič tudi postavljen strani vlade in to celo, zdaj pa pozor, lega zlomka, ko je opravljal politično funkcijo državnega podsekretarja na Republiškem komiteju za promet. Da to drži in kako so potekali zadeve z imenovanjem predsednikov uprav, je priznal celo sam Bruno Korlič leta 2005 v intervjuju za Večer. Citiram: bil sem mlad in nekega dne me je k sebi poklical Andrej Marinc, takratni predsednik izvršnega sveta. Strahoma sem šel tja in razmišljal, da kaj sem naredil narobe, pa me je vprašal: ali boš viski? Kamen se mi odvalil srca. Slovenski politični vrh ti je zaupal ureditev Luke Koper. No, sami presodite, kaj to pomeni. Mislim, da je jasno, da vse v naši državi je pač, oziroma vse v normalnih demokracijah je politično kadrovanje. In tako je tudi pri nas. Tudi vi politično kadrujete, oziroma mi politično kadrujemo. Jaz pač posredno. Dejstvo je, da občinski svet je politični organ. In vsako imenovanje v občinskem svetu je politično kadrovanje. In vsako imenovanje v državnem zboru je politično kadrovanje. In tu se politika ves čas laže, zavaja ljudi in mislim, da to nedopustno. Treba je Bobu reči Bob in povedati: ja, seveda je politično kadrovanje, drugače v demokracije pač ne gre. Se pravi, mi politično kadrujemo, moramo pa vedeti, ali kadrujemo pametno ali neumno. To je velika razlika.
Medtem ko enkrat politično kadruješ nekoga, kogarkoli pač imamo mi za kadrovati v našem občinskem svetu ali pa v državnem zboru, se pravi naprimer sodnike, vrhovne sodnike ali pa predsednika vrhovnega sodišča, predsednik vrhovnega sodišča je politično kadrovan. To je dejstvo. Od tam naprej je pa čisto druga zadeva. On ni politik, on je sodnik. Ko politika imenuje predsednika vrhovnega sodišča, vrhovni sodnik ima zapravi svoje delo. Njegovih moralnih vrednotah, po zakonu in tako naprej, za vse enako in podobno. To je logično. Jaz ne vem, zakaj tem politikom ni jasno in zakaj ne rečejo bobu bob, rečejo, ja, seveda politička drugim, kako pa druga, se drugače ne moramo, se smo politiki, drugače ne moramo. Enkrat, ko je pa kadrovan, ta človek, kdorkoli je to, recimo nadzorni svet, nadzornik, ko je imenovan, od takrat naprej, on ne more delovati politično, on ne more, recimo vračilo nekega predsednika oziroma vrhovnega sodišča nam oziroma politikom, članom državnega zbora, ki na kakšen način, ko me kakšen novinar vpraša, ja kako mu bo on vrnil, kako vam bo on vrnil, ja kako bo vrnil, tako da bo delal pošteno, tako da bo delal dobro za državo, tako da bo delal za vse enako, tako nam bo vrnil, tako bo vrnil državi. Se mi smo ja predstavniki države, v tem primeru smo mi predstavniki občine. Se pravi, kako nam bo Mišič, ne vem kdo, kogarkoli mi lahko imenujemo ali pa sodelujemo, potem vrnu, tako da bo delo dobro, tako da bo razvijal Luko Koper, tako da bo pomagal mestni občini Koper, tako bo pomagal pri našem razvoju. Enostavno. Kako vam bo pomagal ta ravnatelj? Tako da bo delo dobro, da bo dobro vodil šolo. Kako vam pomagal ta, ne vem, direktor knjižnice? Tako da bo dobro vodil knjižnico. Logično, enostavno, ne pa politično. Ne pa da bo vodil knjižnico tako, da ste go pri naš, dobite knjigo. Niste go pri naš, ni šans. Ste go pri naš, lahko pišete vašega sina. Niste go pri naš, ven. Jaz mislim, da to ni v redu. In tako se dogaja v državi. Ste SD, v redu, niste SD. Nasvidenje. Tako se je zgodilo zdaj. Tako se je zgodilo v tem primeru. In to je nedopustno. Enostavno. Nastala je neka vladna koalicija. Nekdo je ima rad, nekdo nima rad, ni pomembno. Dejstvo je, da se politično kadruje. Dejstvo je, da so pač zmenjeni in vsa državna podjetja, taka drugačna, v 100% lasti, pa delni lasti države, pač se kadruje tako in drugače nadzorne svete. In nadzorne svete deluje po nekem ključu. Dva pozitivna Slovenija, ki ima največja, enega SD, enega ta, enega U. In to je vse normalno in splošno znano. Jaz ne vem, kaj se zdaj kar nekaj zgražamo. 22 let imamo svojo državo, zdaj se kar nekaj vsi novini vsi zgražamo. Vsi se zgražate in nas napihujete, kako je to nedopustno. To delamo vaš čas. Oziroma delajo vaš čas. Svaj, kaj je zdaj tukaj novega? Dejstvo je, da tisti, ko je imenovan, nadzornika imenujejo, ta nadzornik mora delati po svoji vesti. On je kazensko odgovoren, on je odgovoren vsem svoje premoženje, on je odgovoren za svoje dejanje, on je odgovoren za svojo moralo. Ne pa tisti, ki ga je imenoval. In on nima kaj vračati tistemu, ki ga je imenoval direktno. On ima za vračati, če ga je država imenovala, s tem, da pomaga državi, podjetju, razvoju in tako naprej. Ampak on mora presoditi sam, ker te kandidati v tem primeru so prinesli program in predstavili program temu nadzornem svetu, tem nadzornikom, ne pa predsedniku Desusa. Predsednik Desusa ni videl tega programa, ni slišal. On ne more vedeti, ali je to dobro, ali ni dobro, kjer je najboljše. In potem reče javno, ne, naš član nadzornega sveta, oziroma član naše stranke v nadzornem svetu, on bo glasoval tako, ali pa jih izključimo iz stranke. To je človek, ki je danes na pomembni funkciji. To je za me, to je druga oziroma tretja najbolj pomembna funkcija v državi. To je zunanji minister. On nas predstavlja po celem svetu. Kaj bo rekel OECD? Kje je korporativno pravo? Kje so predpisi? Kje so zakoni? Jaz mislim, da to ne pelje nikamor. Mislim, da to treba prenehati. Mislim, da treba takega ministra ne mudom interpelirati. Drugi minister reče mafijsko imenovanje. Mafijsko. Mafijsko so imenovali. Kako mafijsko? Pa kdo je imenoval ta nadzorni svet? Naš kandidat je imenoval tako po svoji vesti, tako kot je mislil. Tako kot smo mislili mi, tisti, ki smo postavili. Nesporno je naš kandidat zastopal večino, ne vse, ampak veliko večino prebivalk in prebivalcev mestne občine Koper. To je nesporno. Delavci so se odločili tako, kot so se odločili. Za sabo imajo ves sindikat, za sabo imajo vse potrebne in prepotrebne sklepe. Vsi trije so se odločili enako, vsi trije delavci. Se pravi, najmanj trije stebri so apsolutno za. Se pravi, vsi trije delavci, lokalna skupnost in lokalno gospodarstvo.
Kaj ti ta eden od teh članov državnega oziroma nadzornega sveta je predstavnik tudi lokalnega gospodarstva oziroma regijskega gospodarstva. On je pač pripadnik Hidrije. To je zelo pomembno podjetje na naših krajih, oziroma za celo Slovenijo, ne samo za Primorsko. Torej, on je iz Kopra doma, se pač odločil po svoji vesti, odločil se za tega kandidata, ker je imel najboljši program. Kje je tukaj spornega? Zdaj treba pa vse kaznovati. In zdaj bojo takoj kaznovali, celo gospod Abrahamsberg od Desusa, celo on ni ubogal popolnoma našega zunanjega ministra, njegovega predsednika. Tako da verjetno bo sledila sankcija. Ni ubogal, on enostavno ni imel srca, da bi volil proti. Ni se pa upal glasovati za in se enostavno zadržal. Vete, kaj pripeljala ta politika? Glasovanje je bilo namreč 5-3, en je bil zadržan. To je zelo pomembno. Vsi trije so bili, ki so bili proti, apsolutno proti, so člani stranke SD. Zdaj pa mi povejte, na kakšen način so oni prišli notri, kako je to mogoče, po katerem ključu je možno, da so trije člani SD-ja v nadzornem svetu. Po katerem ključu? Na kakšen način? Če dobro vemo, da se vse posod kadruje po nekem ključu, ampak po ključu na nekega strokovnjaka, pa strokovnjaka, ki ga določi enega Desus, enega SD, se mi treba, da je njihov politični stav. In sem rekel, zakaj bi moral biti SD? V tem primeru je bilo pač tako. Ne gremo osebno na pač lokalni SD ali kaj podobno. Jaz govorim, kako je na lokalni ravni. Zdaj pa vprašanje, kaj si vi mislite, kako boste vi povedali vsak zase, ravno tako boste vi povedali od Desusa, kaj si mislite in podobno. Tako da jaz govorim vedno za državno politiko, mislim, da moramo ločiti lokalno politiko od državno. Mislim, da smo to že večkrat tudi uspeli storiti in smo uspešno zapeljali marsikakšen problem. To je z našo občino zelo velik problem in pomemben, preč problem. In mislim, da je prav, da spravimo stvari enkrat tako na svoje mesto in tudi zdaj pri tem imenovanju bomo lahko videli, kaj stoji v zadnje. Ker jaz sem prepričan, da za tem imenovanjem ne stoji politika, ne stojijo tisti, direktno tisti, ki so bili izvoljeni od ljudi. Tu je problem. Se pravi, ne stoji niti Rjavec, niti Lukšič, niti vsi ostali verjetno direktno, kaj šele predsednica vlade, a postojijo neki lobiji, ki pač tako ali drugače imajo ugrabljeno to našo državo. In v tem primeru se jasno vidi, tu je nek Jamnik, tu je nek Kuntarič in podobni. Vemo, da prvih 12 let je obvladoval gospod Golobič vse. To je javna tajna, to vemo vsi, to je valjda že jasno. Od takrat naprej je ta Jamnik prevzel, spet z istim ozadjem in se pač to pelje naprej. Ves čas se nam hoče prodati Luko Koper. Sami veste, da se borimo ves čas proti prodaji Luko Koper. Hotel je prodati takrat Bajuko v Janševi vladi, hotel je prodati potem Pahor z njegovo vlado in tako naprej. In očitno se zdaj spet pelje v tej smeri. Mi enostavno Luko Koper nočemo prodati. To je več kot jasno. Zakaj bi prodali kokoške nose zlata jajca? Zakaj bi prodali nekomu tujcu, da recimo kot smo prodali pristranske novice? Pristranske novice smo prodali Nemcem. In zdaj nemški tajkun je lastnik pristranskih novic. Pač to je nenormalno. Mi se borimo proti slovenskim tajkunom, kao navideznim, nekateri so tudi res. Imamo pa nemške tajkune, ki ga pa podpiramo. Bravo, nemški tajkun, pišite še proti občini, pišite še proti splošno plovbo, pa ne mi tikati. Tu sem pa jaz gospodar, nemški tajkun. Mi pristranske novice še vedno Primorci pridno kupujemo. To je sramota. Treba jasno povedati. In fajn bilo, da tudi kaj še napiše, da je šef pristranskih novic, oziroma da se nek nemški tajkun. Tako da, marsikaj se tu dogaja, kar je skregano s logiko. Tak viking krik je zagnala vsa država, mediji, povezani tako ali drugače, da je tukaj očitno nekaj zelo narobe. Ta Gašper Mišič, koliko ga jaz poznam, se mu lahko bi rekli za me, aha, ta je obsojena, aha, ta hodi na sodišča non stop, aha, ta je več tam kot v svoji pisarni. Kaj Gašper Mišič je obsojen? Ma kakve postopke? Kaj narobe s tem človekom? Kot podjetnik je bil v redu. Nikome ništa. On je kot samuraj. Jaz, hvala Bogu, jaz sem pač uspel, sem uspešen, mislim, da sem uspešen, moj oče bil zelo uspešen, on bil samorastnik, ki je začel izničen, sem ponosil mojega očeta in sem vedno pohvalil. Meni je bilo dosti lažje v življenju nadaljevati to tradicijo.
Gašper Mišič samo rasne pod moj oče. On je iz nič naredil to, kar je naredil. In ima kaj za pokazati. Vrente mi ima kaj za pokazati. Pa je tačno drugačen. Ker res je težek, ne moreš na njega, ne moreš mu ukazovati ali kaj takega. Ampak posluša argumente. Je pač drugačen tip od drugih. Noben pa ne moreš, da je nesposoben. Je poseben človek. Pa je noben ne moreš, da je nesposoben. Ali pa da krade in laže. Ker nimamo nobenih dokazov. Stalno ni za nobeno stvar obsojen. Lahko rečete za mene. Čeprav, jaz sem prepričan, da bo prišla resnica na dan, na koncu. Ampak okej, lahko rečete, vsaj hodim na sodišče, pa me obremenjuje. Njega še do zdaj niso. Ne dvomim, da ga bojo od zdaj naprej. Ampak do zdaj ga niso. In zdaj mi povejte, on je postal podžupan občine Piran. Bio uspešen podžupan občine Piran. Postal je koordinator vseh naš županov. Vseh županov Južne Primorske, vključno z Mirjem Kostanjevico, pa je 8+1, 9 županov. Bio je zelo uspešen, zelo prodoren, rihtal sestanke, tako drugače, ministre, državne sekretarje in podobno. In to je v Janševi zmaj, desni vladi. Kaj je postal naprej? Potem je postal koordinator vseh južnoprimorskih županov, vključno z notranjskimi, se pa je 17 županov. In tudi uspešno delo. Potem je poslal poslanec državnega zbora. Predlagajo zakone. Sprejemajo zakone. In to za nas. V imenu vseh nas. Ne samo na gospodarskem področju, ampak na vseh področjih. Zato je bil dober. Še vedno nič. Potem je postal ta isti človek, državni sekretar na ministrstvo za gospodarstvo. Še vedno nič. Postavil državni sekretar pri predsednici vlade za velike infrastrukturne projekte, bla, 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 ne vem kaj že vse ne. Še vedno nič. Delo je uspešno, delo je Paloma, Uni, Cimos, levo, desno, gor, dol, še vedno nič. Prijavil se je za kandidata za predsednika Luke Koper. Bam, dum, bam, bam, in smo se ponovila zadeva izpred 10 let. Ko so gospoda Popoviča, ker je postal kar naenkrat nepričakovano župan mestne občine Koper, rdeče drnjave takrat, so ga napadli vse to pol. Hišne preiskave, pripori in podobno. Jaz sem rekel Mišiču, kle boš videl. Šel, ker bo prišel do pripora. Rekel, ma ni šans, kaj meni, jaz. Rekel, dobro, pol pa meni. Nedvomno bo nekaj prišlo. Naslednji dan, ko bi imenovan stopil na občine. Na občine so prišli in prišli so seveda tudi v moj. Ok, lahko bi prišel kam drugam. Moja pisarna, vsi dobro veste, mar se dojbo pri meni, da moja pisarna prazna, moja pisarna ima enega samega lista. Moja pisarna ni papirja. Ga ni. Ne obstaja. Ker ni prazna miza in obstaja računalnik, ker je tam zato, da ne bojo rekli tujci, pač da nima računalnika. Jaz ga nisem še prižgal. To vsi dobro vemo. Jaz ga nisem prižgal. Vsakokrat pridejo, vzemijo mi računalnik, naredijo hišno preiskavo, zalepijo vsa vrata in... Kaj, lahko veste, kaj iščejo. Če je to resna preiskava, kaj kot lih me, kaj se nisem nor, se vem, da lahko prijel vsak dan. Se jaz napi prašam, neopće, kaj je hišna, ni hišna, ok, potem bomo delali, da se pripravim, ali bom pil kavo z njimi cel dan, ali bomo delali. Smo ne vedeli, da vem, ko se oblečem. Tako da to so smešne stvari. To, kar se je zdaj zgodilo, to morate mediji, to morate obsojati. Ljudje, to morate obsojati. To moramo obsojati. Pustimo človeku, da pokaže, kaj zna. Se lahko ne zna. On je sam povedal, da ne zahteva nobene upravnine, da zdaj se to ne zgodilo. On je rekel, ne, jaz bom delal brez nobene upravnine. Lahko me odpišete, kadar hočete. In to ne krivno. Se pravi, če se samo mi odločimo, oziroma naša nadzornica, ga že ni več. Če se odločijo delavci, imajo 3 glasove, ga že itak ni več. Kakšen strah je? Samo eni stvar je strah. Strah je, kaj bo gospod Mišič, ki ga nihče ne obvlada, razkril. Tu je problem. Samo tukaj je problem. In jaz, koliko ga poznam, bo razkril marsikaj. Vi poznate njegovo zgodovino, pa veste, da je že kar razkril. In še bo razkril. In to se bojim. In to treba preprečiti. Ne smemo dovoliti, da Luka Koper slovenska, gospodarska, gospodarsko-politična ekipa, elita iz ozadja dokončno odzame. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod župan, za uvodno besedo. Ringarcija, moj sindako.